dam sem skupaj, kaj je v loncih spetli, Robert sem jaz, kakor že veste, in spet kuhamo v kantini pivka. Danes bomo pripravili eno vegetarijansko ali pa če rečemo temu kar brezmesno jed. Spet bomo uporabili malo črnega riža za osnovo. Smo rekli, da je z ovojem črnim in tako naprej in je malo bolj zdrav, kakor bel, malo več vlaknin. Uporabili bomo, se pravi, črn riž za osnovo, rdečo papriko bomo samo rahlo popekli na žaru, čebulco, por, spora bomo naredili eno kremco, ohrovt bomo poblanširali. Tu se pravi, naredili bomo eno sestavljenko, črni riž za osnovo, okoli bomo dali kremo iz pora, na vrh dodamo popečeno papriko, popečeno papriko in čebulo na žaru in rahlo blanširan ohrovt. Tako da imamo v bistvu eno jed, ki vsebuje več vrst zelenjave, od zelene, rdeče, bele in tako naprej. Z piko na i bomo dodali na grobo sekljane, ne pinjole, ampak pistacije. In bomo dobili eno tako lepo jed, ki je lahko bi bila tudi predjed ali pa lahko tudi glavna jed, lahko bi bila pa tudi zraven neke druge jedi, ampak to bo zdaj kar naša glavna jed. Eno lahko kosilo, bi se temu rekli. Seveda, za začetek bomo rahlo poblanširali liste ohrovta, ki jih seveda malo operemo. Rahlo smo jih splahnili. Režemo sredino ven, vadi rahlo pretrda. Takole zložimo drugega. Če imamo ok, rjav ga lahko umaknemo. Režemo stran. In nadrobno nasekljamo. Takole. Dobimo eno tako zrezano deščino. To bomo dali v našo kozičko. Dodali čist malo vode. Takole. In malo soli. In to bomo dali pokuhati. Ne rabimo prav dolgo kuhati, v bistvu gre za to, da res samo listi več ali manj ovenejo, potem, ko bojo oveneli, jih vzamemo z vode ven, jih ohladimo, mrzla voda bo zadost, so da ne ohranimo tole lepo barvo, pa tudi rahlo hrustljavost še vedno ostane. Pripravimo papriko, ki smo jo seveda že prej umili. To utržimo ven. Papriko bomo kar na žaru rahlo popekli. Zato jo lahko narežemo kar njene take lepe rezine. Takole. To bo kar dovolj. Čebulo smo že prej olupili, bomo samo še malo vzeli tega suhega stran. In jo bomo narezali kar na kolobarje. Takole. Zdaj pa moramo pripraviti še por. Por je fajn, da imamo en del in zelenega in belega dela, zato ker v bistvu sta različna tudi po okusu, ne samo po barvi.
Tako da jaz si bom kar zarezal tukaj en kos spodnjega dela, ki bo kev, ga kar na grobo narežemo. Takole. Vsem, da bomo pa zdaj, da bomo pa zdaj vzeli še rahel zgornji del. Zgornji del je ponavadi malo trši, zato je fajn, če ga tudi malenkost bolj drobno narežemo. Seveda bomo pa naredili, z tega pora bomo naredili kremo, tako da ga bomo potem v bistvu še s paličnim mikserjem zmešali, tako da ni taka težava. Spet damo v kozičko. Takole. Dodali bomo malenkost olivnega olja, malo soli in ga bomo prej ga bomo rahlo popekli, popražili, da bo dobil rahlo malo bolj izrazit okus. Smo rekli čebulo na žaru, papriko na žaru, pinjole bomo sam na grobo narezali, črn riž se nam že kuha, moramo še rahlo zaliti. Zdaj pri črnem rižu lahko povemo še to, je sigurno malo drugačen ali pa po okusu sigurno dosti drugačen od belega riža, ampak tudi priprava je do neke mere drugačna, zato ker rabi kar nekje 45 minut, da se skuha. Kuhati se mora v kar malo več vode, zato ker v 45 minutah normalno tudi vode kar nekaj porabi. Zato v bistvu lahko dodamo kar na začetku malo več vode, potem pa to vodo dodajemo. Seveda, če bi radi imeli še nek dodaten okus pri temu, seveda lahko zalivamo z, ne vem, ali z neko mesno osnovo, ali z neko zelenjavno osnovo. Mi ga danes kuhamo kar tazga, ko je, ker mu preveč okusa ne bi spreminjali, ker mu bomo že vso to zelenjavo in kremo dodali z dovolj okusa. Por se rahlo popraži. Rabimo pretirano. Ko se bo malo popražil, ga bomo zalili in še malo kuhali, da se bo zmehčal. Ko se bo zmehčal, ga bomo pa v bistvu pretlačili ali prepasirali s paličnim mikserjem. Okrog potem seveda lahko dodamo samo malo, bomo dodali čisto malo olivnega olja, še dosolili, če se nam bo zdelo, in to bo za ohrotom vse, kar bomo storili. Na poru isto, ko ga bomo mešali, bomo samo mičkano maščobe dodali, to pomeni olivno olje, lahko date maslo, pač odvisno, kaj želite. Zdaj por se nam začne takole že rahlo prijemati, zato je fajn, da ga zalijemo. Ker ne želimo, da bi ratel prav neki rjav, ampak samo čisto malo, da karamelizira, zato da dobi bolj izrazit okus. Ohrovt je kuhan, zato ga bomo ugasili, precedili skozi cedilo in takoj ga zalijemo z mrzlo vodo, še rahlo damo v kozičko. Zato, da dobimo tako lepo živo barvo. Ker če ga bi pustili vročega, bi se on nam zdaj še 5, 6, 7 minut pokuhaval na lastni vročini in zaradi tega bi potem ratil take sivo rjave barve, kar pa nočemo. O, por se nam dela. Čebula, paprika je pripravljena, lahko še stresimo prav malo pinjol in jih samo na
grobo režemo. Rečemo, pinjole so jih tako zeleno violične barve, tako kot bo tudi naša hrana, se pravi, riž je skoraj črn, temno vijoličast. Ohrovtova krema bo tako rahlo zelena. Porova krema, ohrovt je zelen, tako da bomo imeli te kombinacije tudi lepo postavljene. Seveda, naš por se je lepo pokuhal. Niti ne rabamo, da se, ali pa bom rekel, da nisem zagovornik, da zelenjavo pretirano dolgo kuhamo, ker se mi zdi, da pol rata čist brez veze. Tako da, ko se zmehčajte dovolj. Sploh, če bomo neke stvari še naprej pasirali in tako naprej. Ampak tudi za vse ostale stvari, ne bo to zelenjavna juha ali karkoli že delaste, dajte zelenjavo čim manj kuhati, če hočete, da še kaj od nje ostane. Ne? Zdaj bomo tole zmiksali, da dobimo eno tako fino zmes. Dodali malo olivnega olja. Ko tole zmiksamo, dobimo eno tako gosto omakco ali pa kremo, ali kakorkoli že hočemo temu reči. In to bomo dodali rižu čisto na koncu. Za riž rabimo še popečeno papriko in čebulo. To bomo dali lepo na žar. Za žar damo čist malo olja, damo papriko. Zdaj doma, če ni žara, če imate eno malenkost debelejšo ponu, bo to lih tako delovalo. No? Čebulo sem si jaz pestil kar takole na okroglo, zato da bo malo z oči tudi. Rahlo posolimo. O, tačas, ko se nam peče paprika in čebula, vzamemo ohrovt nazaj, dodamo res čisto malo olja, stavimo na ogenj. Zdaj gre bolj za to, da ga sam segrejemo. Kuhali ga prav dosti ne bomo več. Bomo sam še provali, poskusili, če je dovolj slano. In to bo zame že za dosti. Omakco imamo. Riž se kuha, mislim, da bo tudi vsak čas. Zdaj, če pripravljamo prav vegetarijansko jed, se pravi, da ne uporabljamo pač nobenih živalskih maščob, nobenih takih dodatkov, ki jih vegetarijanci ne jejo. In mislim, da je fajn, da tudi živila ne kuhamo predolgo, da v bistvu ohranijo še prav okus, še kakšen vitamin in tako naprej. Papriko obrnemo. Vzamemo krožnik. Omakico imamo tudi narejeno. Žlico. Zdaj z omako je isto. Če imamo strogo vegetarijansko zadevo, je samo malo olivnega olja, popečen por. Lahko dodajemo še kakšne do druge začimbe, če želimo. Ne bo to česen, čebula, kar se nam zdi. Osnova je taka in je v bistvu najlepša, zato ker tudi najbolj ohrani ta svoj okus. Če pa nismo prav vegetarijanci in tako naprej, pa nam paše samo vsake toliko časa pojesti brezmesni obrok, pa lahko seveda dodamo tukaj noter malo masla
in bo zadeva ratala bolj kremasta, lahko dodamo malo smetane, bo dobila tudi malo drugačno strukturo. To je seveda potem odvisno od naših navad. Naš črna risa je skuhal, zato je čas, da sestavimo našo vegetarijansko jed ali pa brezmesno. Tlele imamo eno kremco z pora, smo rekli, ohrovt, zblanširan, pa samo rahlo popečen, čebulca in paprika na žaru popečena, pistacije smo samo na grobo nasekljali, zdaj bomo to sestavili. Sestavili bomo tako, da bo tudi malo lepše za videti. Upam, da bo ta riž stal skupaj tako, kot je treba. Če imate kakšen tak, to se ponovadi da kupiti, je v bistvu kot en modelček. Ta modelček se riž postavi noter, se ga strmne potlači in se vse skupaj lepo dvigne. Imamo en tak lep val, na katerega pol vse ostalo zložimo. Se pravi, moramo imeti pa riž, ki je primeren za tole. Noter. Treba kratko konkretno stisniti, tako da bo stalo skupaj. Potem potegnemo dol, dajamo stran. Tako da morda ste se kdaj vprašali, kako tu naredijo te fancy restauracije, to je približno nekaj tazga. Vzamemo našo kremo spora in jo kar lepo okoli nanesemo. Tegnemo, tako. Zdaj bomo pa zelenjavo pobrali žara. Zdaj se tlele malo potrudimo, da to lepo zložimo gor. Takole. Se pomaga se tudi malo z rokami. Za konc seveda smo dodali malo pistacije in še ohrovt. Imamo eno tako lepo rožico za brezmesno oziroma vegetarijansko jed. No, zdaj pa, da še poskusimo to našo umetnino. Fajn je seveda, da poskusimo vsega malo. Riž v bistvu stoji skupaj, ampak ni spacan. Krema nam da lepo teksturo in paprika in čebula nam dodasta vkus. Tudi mislim, da vsak vegetarijanc ali pa tudi ne, bi bil kar zadovoljen. Pa dober tek.